Lepo pozdravljeni. Danes vam predstavljamo novi model italijanskega proizvajalca SVM iz Milana. Proizvajalec ima več kot 50 let tradicije. Vse motorje izdelujejo v Milanu. Tokrat vam predstavljamo model Hoku 125. Gre za sodoben naked motocikl. Dimenzijsko spada v kategorijo A2, saj je motocikl na voljo tudi z 400-kubičnim motorjem. Se pravi, obe varianti, 125 ali 400, tokrat tukaj predstavljamo 125-kubičen motor, ki ga lahko vozimo za izpitom ali kodo A1. Gre za živahen agregat, moči imamo 11 kW oziroma 15 konjev. Serijsko je opremljen z ABS-om na sprednjem in zadnjem kolesu, kjer imamo spredaj disk premera 300 mm, zadaj disk premera 220 mm. Opremljen je s 17-solskimi pneumatikami Michelin Pilot, spredaj, zadaj. Širina zadnje pneumatike je 140, se pravi 14 cm, sprednje pa 110, 11 cm širine. Športni izpuh, športnost je poudarjena z paličjem v rdeči barvi. Sam motocikl je zelo živahen in igriv, tako da dosega največjo hitrost 120 km na uro. Teža motocikla je 136 kg. Opremljen je z komplet sodobnimi LED žarometi, LED smerokazi. Ena posebnost SVM Hoku, osvetljena stikala, tako da tudi po noči ni problem za izbiro. Velik LCD zaslon, na katerem imamo tudi možnost pregleda, kdo nas med vožnjo kliče, saj je motor povezljiv preko Bluetootha z našim telefonom. Dodatno imamo tudi senzorje tlaka na sprednji in zadnji pneumatiki, tako da imamo stalno izpisano, kolikšen je tlak pneumatik. Sama lega sedenje je odlična, vam bom malo pokazal. Krmilo je malo višje, tako da nismo naprej nagnjeni. Sedimo dokaj pokončno. Še malo zvoka, da slišimo. LED žarometi. Zelo redno. Dobavljiv je v dveh barvah, v rdeči ali v celotno črni barvi. Ogledate si ga lahko pri nas v Rotoxu na Vrhniki, kjer ga lahko tudi malo zapeljete.